Predstavljam vozilo Škoda Kamiq za 30.000 prevoženi mi kilometri. Zadnji ispušni lonac nepoškovan ter brez korozije. Zadaj levo, zmeti blažilnik, tehnično brezhibnem stanju. Zadnja prema je nepoškodovana, zadaj desno zmeti blažilnik, tehnično brezhibnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, nepoškodovane so tudi zaščite podvozja na desni ter na levi strani. Spredaj levo, roka, manšeta, končniki ter zmetenje v tehnično brezhibnem stanju. Zaščita pod motorjem je nepoškodovana. Spredaj desno, roka, manšeta, končniki ter zmetenje v tehnično brezhibnem stanju. Sprednji odbijač je nepoškodovan. Platišče spredaj levo je nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila. Prag na levi strani vozila je nepoškodovan. Platišče levo zadaj je nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila. Zadnji odbijač je nepoškodovan. Platišče zadaj desno je nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila. Prag na desni strani vozila je nepoškodovan in še platišče spredaj desno je nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila.